Bojan Firbas je diplomant Višje šole za gostinstvo in turizem. Pred 3 leti je prevzel domačo kmetijo s 400-letno tradicijo turizma. To zdaj nagrajuje sodobno ponudbo za goste, novimi načini bivanja, doživetji in pestro kulinariko. Naša kmetija v glavnem se zdaj zadnja leta usmerja, da probamo imeti čim več gostov, ki pridejo na kmetijo na počitnice in k temu potem tudi moramo stremeti, da bodo doživeli pravo kmetijo. Kmetije sploh nismo grozno spreminjali. Ne? Tako, to je bil kar za mene izziv, ko ste me vsi spraševali, kaj je zdaj toliko inovativnega na vaši kmetiji. Je po eni strani inovativnost je zelo tanka meja. Ne? Mi smo samo enostavno kmetijo, kot živo kmetijo, pripeljali do gosta, tako da je prilagojeno sedanjemu času. Prva naložba je bila odprt in vsem gostom dostopen lesen hlev s senikom. Vsaki gost, kjer je pri nas prespi, je že v ceni nočitve z zajtrkom, jutranji obhod z gospodarjem, to se pravi, ali grem jaz, ali oče, ali celo mama, odvisno kako je, gremo do živali, največkrat po zajtrku, kajti gostje so še vseeno na dopustu, hočejo bolj preprosto se naspati, gremo do živali in oni takrat spoznajo, katere živali imamo, vidijo, s čem se še z drugimi stvarmi ukvarjamo, tako kot zdaj, ko imamo na novo senik, je zelo popularno, da se to pogledajo, vsi občudujejo nekateri. Zanimivo je, gostje taki, ki pridejo iz celega sveta, in večinoma res pridejo na kmetijo na odklop, ali pa spoznavanja, kaj na vrtu sploh raste. Večina jih, ne boste verjeli, ne ve, v katerem letnem času, kaj raste, kaj cveti, kaj je za jest, kaj ni za jest, kaj je užitno, kaj lahko bolj živina samo je. In to so take osnovne zakonitosti, ki nekaterega kmetovalca, ki bo danes gledal to vdajo, mu je to vse logično. Nekateremu, ki pa pride iz velemesta, ki nima kontakta, je to vse eksotika. In tukaj po eni strani te preproste stvari in probamo na pravi način zapakirati, da gostje lahko odlično spoznajo kmetijo, vseeno pa še tudi naš delovni proces kmetije ne sme biti moten, tako da na kmetiji so neka pravila. Kmetija ni hotel, zato se počitnikovanje tu razlikuje od običajnega. Gostje tako izkušnjo odlično sprejemajo, ugotavlja 33-letni Bojan. Najnovejše pridobitve na domačiji so bazen in lesene hiške na robu hruškovega sadovnjaka, kjer raste surovina za sok in viljamovko. Hruške že imamo od nekdaj na naši kmetiji, seveda nismo imeli to v taki večji meri, že od nekdaj delamo žganje. Zraven pa prišlo pač splet okoliščin tako, da smo tudi začeli delati taki gosti hruškov sok in zdaj ta zgodba o hruški raste. Bojan je res pravzaprav en zelo zanimiv fant. Predvsem je pri njemu zanimiva ta energija. Po eni strani blazno velike energije da, ko se pojavi v neki družbi. Vsi začutimo, da je Bojan pač tam. Po drugi strani so pa skupaj zelo veliko sveta obredla. In tam je bil zmeraj zelo zanimiv ali pa drugačen, kako je iskal neke drugačne produkte, kaj inovativnega in potem je to vedno z velikim veseljem prenesel, če je pač smatral, da je to zanimivo za njegov produkt, skratka za njegovo turistično kmetijo. Pred 25 leti, ko smo mi dva začela, v bistvu ni bilo lahko, ne? V bistvu smo vztrajali in upam, da bo tudi on vztrajal in smo veseli, da je tako in seveda bomo z veseljem še pomagali. Moramo biti drzni z vsem, moramo se zavedati, zdaj smo toliko pa toliko let napredovali v različnih stvarih z komunikacijo preko spleta, drugih stvari, da tudi mora vse ostalo štimati, mora biti lepa etiketa, všečna embalaža, take stvari in to še nekateri malo zanemarjajo, ampak bojo mogli to spoznati, da potrošnik, tako kot zdaj vsi start-upi, grejo na to, da vzamejo ta zadnjo tehnologijo, kar je ki možno. Tudi mi na podeželju lahko z minimalnim vložkom oziroma procentualno, koliko si lahko privoščiš, da produkt raste, se tudi da zadnje tehnologije uporabiti. Bojana Firbasa za inovativnega mladega kmeta predlagata Društvo podeželske mladine Spodnje Podravje in Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj.